učencev imamo 372 na teh inštrumentih, vse skupaj je pa vseh učencev več kot 500, ker imamo še skupine, to so plesna pripravnica, tudi glasbena pripravnica, predšolska glasbena pripravnica, tudi pevski zbor in taki skupinski pouk, tudi orkester različen, ne samo enega, pihalne, harmonikarski, godalni ansambl, godalni orkester, kitarski ansambl, tako da za set imamo kar veliko. Dan odprtih rad pa predvsem občanom, da predstavimo naše dejavnosti, kaj počnemo enkrat na leto, to vsako leto naredimo, da potem tudi jih povabimo na vpis. No, in kdaj bo potekal prvi vpis in pa potem sprejemni izpiti? Prvi vpis, to se pravi prijave za vpis, za prijave za sprejemne preizkuse, pravzaprav čist pravilno, bo takoj po 1. maju, zato predlagam, da se gleda več na naši internetni strani. No, nadaljni postopek je potem sprejemni izpit in po sprejemnem izpitu pač še vpis v glasbeno šolo. No, vaša glasbena šola je zelo aktivna in številni dogodki so se zvrstili že v mesecu aprilu. Ja, med drugim smo bili na srečanju gorenjskih glasbenih šol in zamejstva v Naboretu v Italiji, potem na reviji otroških pevskih zborov, ker je tukaj v Lescah, revija harmonikarskih orkestrov v glasbeni šoli Senice, potem zelo ponosni smo, če nastopamo na festivalu Čokolade, ki je bilo pred kratkim. Imeli smo pa tudi svoje javne nastope, to pa so slovenska pesa, potem Zaigrajmo skupaj, barok izpod prstov mladih rok, potem predstavitev orkestra za osnovne šole, harmonikarski in pihalni orkester se se predstavlja. Naprej pa še predstavljamo, pravzaprav danes zjutraj smo imeli tudi glasbeno pravljico za vrtce, tako da smo zelo aktivni. Kako pravzaprav poteka vpis? Vpis poteka najprej mlajši, potem pa starejši učenci. Ne, vpis je namenjen v bistvu za glasbene in predšolske glasbene pripravnice, so predšolske, to se pravi tik pred vrtec, to se pravi stari 5 let. Potem 6 let so glasbena pripravnica, te se nekako nimajo sprejemnih izpitov, se kar že direkt vpišejo lahko. Ostali 7 do 9 let stari, odvisno od inštrumenta, ker so po različnih inštrumentov različne preporočljive leta starosti. Takrat pa so pa sprejemni izpiti in na sprejemnih izpitah preizkušamo glasbene sposobnosti in potem prejmemo tiste najbolj nadarjene v glasbeno šolo. Ali je število v vpisu omejeno? Ja, na žalost je to omejeno, smo omejeni z strani države, zato jih sprejmemo to, kar jih lahko, ponovadi, naprimer, če jih neha na enem določenem inštrumentu, 3, 4, 5, jih potem tudi lahko toliko vzamemo. Udeležili ste se tudi državnega tekmovanja in dobili številna priznanja, kakšna? Ja, državno tekmovanje TEMSIK, ki je v organizaciji v okviru Zveze glasbenih šol. Dobili smo 2 zlati plaketi, 2 srebrni, 2 nagradi, inštrumenti pa so bili klarinet, saksofon, fagot, pa 3 trobent. Potem smo tudi bili na mednarodnih tekmovanjih, godalni trio v Italiji, pihalci in trobilci v Varaždinu in harmonikar v Celju in prav danes so tekmujejo v Pulju.